Mark in Erna sta stara 11 let in sta šestošolca. Noben me ne zafrkava glih, ampak želim si biti višji. Pa tudi še kdaj več jem, pa več spim, sem skupaj tako, za 2 cm sem zvišen. Tudi Miha Brajnik je bil v razredu manjši od večine sošolk. Jaz tega nisem porajtil, čeprav mi je pol okolica dala vedeti, da sem manjši, ker so to izpostavljali. Ne puste se preveč obremenjevati s tem, zaradi tega, ker smo si različni, smo toliko bolj zanimivi. Dobre so kakšni majhni, da hitro tečejo, pa kakšni visoki, da lahko še kaj grajo. Najhitreje rastemo v puberteti, saj se takrat začnejo izločati spolni in rastni hormoni. Ker se puberteta pri dekletih začne prej kot pri fantih, so ta do določene starosti običajno nekoliko višja. Fantje zrastejo kasneje in več, a rastejo dlje časa. Dekleta največ zrastejo tik pred menstruacijo, takrat je vrh najvišji. Največ pa zrastejo deklice pri 12 do 13 letih, a ne medtem, ko fantje nekje med 14 in 15 letom starosti. V prvem razredu so me vsi začeli zafrkavati, ker sem bila zelo majhna. Zrastel bi res zaradi tega, ker nočem, da sem majhen v družbi. Pa zdaj, ko sem se malo potegnila, sem malo zrasla, so pa vsi malo bolj prijaznejši, pa ne zabavajo me več toliko. Rada bi bila manjša, zato ker za moja leta mi ni všeč ta višina. Želela bi se zrasti, da ne bi stopala med drugimi ljudmi. Pevka Eva Boto pa pove, da včasih izstopa s svojimi 180 cm. Sem bila kdaj tudi deležna. Ne bom rekla posmehovanja, ampak mogoče izzivanje v tem smislu. Ja, ko mi je kdo rekel, kakšno pa kaj vreme tam zgoraj. Ampak, in pol, ko večkrat slišiš tole, ne, na svoj račun, si misliš pa dobro, no. A se res mora ukvarjati z mojo višino, jaz bi bila manjša. Rast je odvisna tudi od genov, torej od višine naših prednikov. Pomembni pa so tudi dejavniki okolja, prehrana, gibanje, potem seveda ugodno psihosocialno okolje in spanje. Prav ste slišali, tudi spanje vpliva na to, koliko zrastemo. Med spanjem se namreč izločajo rastni hormoni. Torej, je bolje biti velik ali majhen? Košarka, da je boljše, da sem višji. Če si pri kakšnem športu uspešen, je višina pomembna, pa v redu, drugače pa ni nobene take prednosti. Če bo pač fant nižje, bo pač nižje, mi je vse. Če bo višji, toliko bolj. Treniram šport, ker moraš biti visok, pač dosti visok, judo in ja, upam, da bom še zrastel.